Kot že veste, v oddaji Ambienti vedno znova iščemo izvirne arhitekturne rešitve. In te smo tokrat našli v zanimivem rustikalnem stanovanju v Stari Ljubljani. Zanimivo je iz več razlogov. Enega izmed njih obiskovalec zagleda že ob samem vhodu v dnevno sobo. Spalnica sredi dnevne sobe, obdana s steklenimi stenami, ki se opazi takoj ob vstopu v prostor, pri obiskovalcih vedno poskrbi za wow efekt, pritrdi Tjaša Jesenko iz biroja 2 Arhitektura. Odkot takšna ideja? Prostora nismo hoteli zapirati z novo knav steno, zato ker se nam je zdelo, da bi sam uničevali prostor. Zato smo s to stekleno prosojno steno zagotovili v bistvu dovolj svetlobe, plus za zaveso v spalnici zagotovili tudi neko intimo za nekoga, ki je v spalnici, se lahko zapre ali pa odpre, zato da je svetloba v samem prostoru v dnevni sobi. Stanovanje meri 45 kvadratnih metrov in je sestavljeno iz 2 spalnic. Prostore zaznamujejo stari stropi in ohranjeni tramovi, ki jih razen v starih stanovanjih ne srečujemo več pogosto. Tram, tak, ki ga vidimo, je samo opucen, očiščen, skrtačen in pa impregniran. Tukaj vidimo, na obeh 2 straneh sta še 2, ki pa žal smo jih mogli zamenjati, ker sta bila v zelo slabem stanju in pa da jih ne bi starali. Če bi želeli, da pač ostaneta taka, bi jih mogli postarati in pa nad vhodom v samo dnevno sobo imamo v bistvu obstoječi lesen podboj, ki je tudi samo skrtačen in pa impregniran. Da bi takšni elementi dobili pozornost, ki si jo zaslužijo, so barve v stanovanju namenoma ostale v drugem planu. Med prenovo stanovanja sta želela arhitekta ustvariti moderno funkcionalno stanovanje, obenem pa ohraniti čim več elementov, ki stanovanje povezuje s staro zgradbo. Ja, skozi celo prenovo smo se trudili ohraniti čim več elementov stare stavbe. Stavba je stara okoli 100 let. Predvsem v spalnici smo pustili kamnito steno, ki je v kombinaciji z opeko in pa 2 velba. Tle v tem večjem prostoru žal nismo imeli te možnosti, ker je bil sam strop v zelo slabem stanju. Tako da čim več stvari, ki se jih je dalo ohraniti, smo jih ohranili. Da je v organizacijskem smislu prenova stanovanja v centru mesta velik izziv, sta nam potrdila tudi arhitekta. Ja, sama prenova v Stari Ljubljani je zelo velik izziv, je pa tudi zelo zanimiv, pestro. Vse mora biti zelo natemperan, od 6 do 10 dopoldne imamo lahko dostavo. Tako da vse stvari so potekale, se jih je pripeljali na vozil, so jih spravili gor. Sam material, ki je bil pri sami rušitvi, adaptaciji, se je zbiral spodaj v pritličju, v kolesarnici, ki so ga pač, ki se ga je določena količina nabrala, pripeljali, kombi podpeljali. Poleg organizacije je imela prenova stanovanja v stari stavbi svojo dinamiko tudi glede dodatnih stroškov. Zato se je s proračunom ravnalo previdno. Ja, siguran smo gledali malo na budžet, na ceno, zaradi tega, ker nismo od samega začetka mogli predvideti, koliko veliko bo enih dodatnih stroškov, ker pri toliko stari stavbi, dokler ne odpreš, ne veš, kaj se dogaja. In se pravi, celotna tla je bilo treba prenoviti, konstrukcijsko renovirati in smo mogli žerjavi pripeljati nove nosilce jeklene, jih zamenjati, tako da smo pravilno predvideli, da smo pazili z stroški, na katere smo lahko vplivali že od samega začetka. Dodatni stroški, povezani z nepričakovanim dodatnim delom, niso edino, kar ju je presenetilo. Kot pravita arhitekta, sta med prenovo našla kar nekaj zanimivih reči, med njimi skrivna vrata, ki vodijo v sosednje stanovanje. Več kot 100 let stara stavba očitno skriva zanimive zgodbe.